Campelo. A veš, jesu se bao da mi ponoći Volvo kama kompjutano ne boš gao. Mm. Jesu se zvolvatan sam ga pustio lepo i se spet se zvarbol Campelo. Ja se kom poklancu dol, bo že užgal. In si se pol počutil naslednji dan v Golfanga, ne? Total ga idiota. Mislim, prav malo niti gre na jetro, da se deli. Nec se ni zgodil. Krena se je pri tebi kaj zgodil za napomoč? Neč. Neč. Ker so dali ti pri tistih tvojih vročih oboževalcih iz BTI. Si bila na svojih vročih someščanih. Nec se ni zgodil. Tudi v Litiji se je ne zgodil. Ne, priznaj, Helena, nekaj, da ste ga žurali kaj svina in ste bili pol vsi razočarani, a to je zdaj to, ja nič, gremo pa spat. A eno? Recimo. Ja, točno tako, to vsi razlagajo zdaj, pa so šli pa spat. In kaj zdaj? Jaz sem šel pol petih. Jaz sem šel petih malo ven na zrak, malo šel pogledat, a veš, če so že ženske tako pjane, da bo, veš, da bo kje kaj. Mogoče, ne? Ni bilo. Ni bilo. Tis, kar je bilo na voljo, je bilo pa preveč umazan. A so iz pivskega izziva vlokirali. Ja, grozen. Ker so pa nekateri so res žurali, nekateri niso bili. A ja, so izkoristili? So. Milenium? So. Ja, nič, kaj, dobro. Konc, ne, Tomi, prosti.